Predstavljamo vam vozilo Volkswagen Golf z benzinskim motorjem. Vozilo je letnik 2021 in ima 23.751 prevoženih kilometrov. Vozilo ima zadnji izpušni nolec v odličnem stanju, zadnje levo vzmetenje ter komponente vzmetenja so prav tako v odličnem stanju, enako velja za desno stran vzmetenja, kjer so vse komponente v odličnem stanju. Rezervoar goriva je brez poškodb, je v odličnem stanju. Leva ter desna zaščita podvozja sta obe brez poškodb in sta v odličnem stanju. Prednje levo vzmetenje ter komponente vzmetenja so v odličnem stanju. Enako na desni strani, vse komponente vzmetenja so v odličnem stanju. Zaščita motorja je brez poškodb in je v odličnem stanju. Prednji odbijač vozila prav tako brez poškodb, v odličnem stanju. Prednje levo aluminijsko platišče brez poškodb, v odličnem stanju. Pneumatike letnik 2021 ter 6 mm profila. Levi prak vozila je brez poškodb in je v odličnem stanju. Zadnje levo aluminijsko platišče brez poškodb, v odličnem stanju. Pneumatike letnik 2021 ter 6 mm profila. Zadnji odbijač vozila brez poškodb, v odličnem stanju. Zadnje desno aluminijsko platišče brez poškodb, v odličnem stanju. Pneumatike letnik 2021 in 6 mm profila. Desni prak vozila brez poškodb, v odličnem stanju. Ter prednje desno aluminijsko platišče prav tako brez poškodb, v odličnem stanju. Pneumatike letnik 2021 ter 6 mm profila.